Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Spoštovane obiskovalke in obiskovalci. Danes sta z nami dve izjemni sogovornici in dva izjemna sogovornika, ki so še mnogo več od tistega, kar je bilo povedano v njihovi predstavitvi, ko so prihajali sem na oder. Za gospodinje je dobrih 200 ur letno več od moških. Za skrbiste pa bih čekal, se tudi vi omenili nekaterih sektorjih in dejavnosti. Tisto, kar je takrat povedala in verjetno se tega še spomnite, ne, so približen misli, ki jih jaz danes delim in iz prepričanja. Med tem sem seveda prebral knjige Simone de Beauvoir dvakrat, to je veliko branja, to sta dve debele knjige, vsem priporočam. Tarki se že nekoliko navezuje na to, kar je Janez rekel. Namreč običajno menimo, da so mlajše generacije manj obremenjene z neenakostjo, ampak tista raziskava, ki je bila danes že dvakrat omenjena, je očitno povzročila zvonjenje vseh mogočih zvoncov. V bistvu bi rada začela s tem, da to, da danes tukaj sedimo in se pogovarjamo o položaju žensk v naši družbi in da lahko jaz kot mlada ženska govorim in opozarjam na svoj, na naš položaj, je trenutno izjemno velik privilegij. Bili sta ženski, ki sta druga v drugi našli tudi medsebojno ljubezen. Najlepše in najbolj močno čustvo, kak ga premore človek. Želeli sta ustvariti družino, vendar se nista mogli poročiti. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Svet nam v tem trenutku daje sladko grenke novice in v nekem trenutku vsi razmišljamo o življenju, o karieri in kaj nas naredi srečne in kaj nesrečne. Večkrat pa pozabimo, da nas ljubezen združuje, nas dela močnejše in boljše. Vedno sem bil in bom proti vsem oblikam nasilja, ključno z rasizmom, ksenofobijo, transfobijo, homofobijo in seveda neenakostjo. En lep dober dan vsem skupaj. Res je danes med vami več žensk kot moških. Posebej lepo pozdravljam vse fante. Spoštovana predsednica Državnega zbora, magistra Urška Klakočar Zupančič, spoštovana ministrica za zunanje zadeve in podpredsednica Vlade Republike Slovenije, gospa Tanja Fajon, spoštovana ministrica za kulturo, doktorica Asta Vrečko, spoštovana ministrica za zdravje, doktorica Valentina Prevolnik Rupel, spoštovani varuh človekovih pravic, gospod Peter Svetina, spoštovana predsednica Računskega sodišča, gospa Jana Ahčin, spoštovani zagovornik načela enakih možnosti, gospod Miha Lobnik, spoštovane poslanke in poslanci, spoštovani vsi zbrani. Lepo pozdravljeni na počastitvi 8. marca, Mednarodnega dneva žensk. Naš današnji dogodek predstavlja priložnost za refleksijo o dosežkih in izzivih na področju enakosti spolov. Če je Platon zapisal, da se morajo ženske učiti istih stvari kot moški, če se od žensk pričakuje, da opravljajo enako delo kot moški,
pa je že njegov učenec Aristotel ženske označil kot manj vredne ter podrejene moškim. Moški so tisti, ki vladajo, ženske pa tiste, ki ubogajo. Čeprav smo skozi leta prizadevanj feminističnih gibanj priča napredku in premikom k pravičnejši družbi, od pozivov k enakopravnosti žensk pri delu, volilni pravici in odločanju o splavu, je še vedno ali zopet ključnega pomena, da se zavzemamo za pravice in predvsem dostojanstvo žensk. Vsak dan, ne le za 8. marec. Leta 1977 je 8. marec za dan ženskih pravic in mednarodnega miru razglasila tudi Generalna skupščina Organizacije Združenih narodov. Prav Združeni narodi so sicer leta 1945 v svoji listini kot prva mednarodna organizacija načelo enakopravnosti spolov zapisali tudi kot osnovno človekovo pravico. Pa vendar ima žal revščina danes ženski obraz. Kljub zakonodaji, ki določa enako plačilo za enako delo, se razlike v plačah med spoloma še vedno pojavljajo, tudi v Sloveniji. Ženske pogosto zaslužijo manj kot moški za enako delo. Slovenija je leta 2022 dobila prvo predsednico državnega zbora, prvo zunanjo ministrico in prvo predsednico republike, pa vendar smo ženske še vedno premalo zastopane na vodstvenih položajih, tudi v politiki, kjer se še vedno soočamo s stereotipi na podlagi spola in to celo neprikrito v javnem prostoru, vsem na očeh. To omejuje vpliv in možnosti za napredovanje celotne družbe. Fizično, spolno, psihično, ekonomsko nasilje nad ženskami je hud družbeni problem. Krepitev ničelne tolerance do nasilja v družbi, krepitev zaupanja v državne institucije z učinkovitim ukrepanjem in odpravo sekundarne viktimizacije so ključni koraki za zaščito žrtev in preprečevanje nasilja nad ženskami, ki je odraz neenakih razmerij moči. Zato je odprava neenakosti med položajem žensk in moških v družbi bistven korak pri preprečevanju nasilja in zagotavljanju temeljnih človekovih pravic vsem članom in članicam naše družbe. Vse to je pomembno in potrebno poudariti tudi v mednarodnem kontekstu. Število vojn po svetu skokovito narašča. In praktično je ni mednarodne organizacije, ki ne bi ugotavljala, da so z vsakim konfliktom prav ženske najpogostejše žrtve nasilja. Dejstvo je, da je med več kot 30 tisoč umrlimi v Gazi največ žensk in otrok. Te dni na Združeni narodi se znanjajo tudi z utemeljenim sumom, da so se nad talkami znesli pripadniki Hamasa. V mnogih vojnah, tudi v tej, v Ukrajini, Sudanu in še mnogo kje, sprte strani uporabljajo posilstva kot del vojaške strategije. Stiske in travme žensk se ne končajo, ko utihne orožje. Enakost spolov vključuje tudi enakopravno delitev skrbi za otroke, gospodinska opravila in skrb za starejše. Ženske se še vedno soočamo z diskriminacijo na delovnem mestu, bodi si zaradi nosečnosti, materinstva ali stereotipov o naših sposobnostih. V zadnjih letih lahko beremo in opažamo razmah gibanj in stališč proti teoriji spola, proti politiki enakosti spolov in feminizmu. To je realnost tudi v Sloveniji. Tradicionalne vloge in pričakovanja še vedno ali pa zopet vplivajo na razdelitev družinskih obveznosti. Vsak posameznik ima pravico do svojega mnenja in stališč, ki jih lahko izraža na miren način. A kot predsednica si bom vedno prizadevala in neomajno podpirala tako pravice LGBTIQ plus skupnosti, bom vedno za reproduktivne pravice žensk, feminizem in za politiko enakosti spolov. Mednarodni dan žensk je zato tudi priložnost za poudarjanje nujnosti feminizma, ki ni zgolj gibanje za pravice žensk, ni naperjen proti moškim, ni stvar jeznih žensk, temveč je boj za pravičnost, enakost in svobodo za vse ljudi, ne glede na spol, rasno ali etnično pripadnost, spolno usmerjenost ali druge identitete.
Prizadeva si za ustvarjanje bolj inkluzivne, pravične in enakopravne družbe. Še posebej danes, ko se soočamo z izzivi, kot so tudi poseganje v reproduktivne pravice, samo podatek, da je v Sloveniji več kot 250 tisoč žensk brez izbranega ginekologa, ko lahko beremo rezultate mednarodne raziskave državljanske vzgoje in izobraževanja ICCS iz leta 2022, v kateri se je, ta podatek me je pravzaprav zelo zaskrbel, v kateri se je kar 48% učencev strinjalo, da so moški bolje usposobljeni za politične voditelje kot ženske, več kot 30% pa se je strinjalo, da se ženske sploh ne bi smele ukvarjati s politiko. Ti strašljivi rezultati kažejo, da so učenci manj naklonjeni enakosti in enakopravnosti spolov, kot so bili pretekla leta. Zato sta feminizem kot tudi feministična zunanja politika tudi danes ključna, saj nasprotujeta obstoječim nepravičnostim in gradita mostove med posamezniki in skupnostmi, ter spodbujata dialog in podlago za spremembe, kjer imajo vsi enake možnosti in pravice. Le z aktivnim delovanjem lahko ustvarimo bolj pravičen, spoštljiv in sočuten svet za vse. Predvsem pa je pomembno, da tako, drage mame, vzgajamo naše otroke. Kot je zapisala Bell Hooks oziroma Gloria Jean Watkins, pesnica, feministična aktivistka, se moramo učiti iz preteklosti in delovati za prihodnost, da lahko postanemo to, kar smo, da bomo vsi živeli življenja, v katerih bomo ljubili pravičnost, kjer bomo vsi živeli v miru. Feminizem, še enkrat poudarjam, je za vse. Zato se res veselim tudi današnje razprave in pogovora z zanimivimi sogovorniki na temo položaja žensk skozi prizmo sedanjega trenutka. Zahvaljujem se profesorici doktorici Milici Antič-Gaber, Luciji Karneluti, doktorju Janezu Markešu in Marku Podgorniku Verdevu za udeležbo v tej razpravi. No in ob tem dogodku bomo odprli tudi razstavo, ki sem jo napovedala pred enim letom, Prepoznajmo znanje in sposobnost v politiki. Fotografije, ki si jih lahko ogledate na tej razstavi, nosijo močno sporočilo z željo, da se družba osredotoči na dejanja, ki izhajajo iz vrednot, na naše dosežke in ne na zunanji izgled, ki ga diktirajo usiljeni lepotni ideali. Kot pravi avtor razstave, samo resnična lepota je prava oziroma samo prava lepota je lahko resnična. Nenamišljena in neizmišljena. Tista, ki izvira iz nas samih. Vre iz nas samih. Iz naših duš. In iz našega telesa, če želite. Iz zavedanja, kdo v resnici smo. Zahvaljujem se vsem sodelujočim kolegicam, ki so bile pripravljene stopiti pred fotoaparat brez ličil in seveda se zahvaljujem tudi fotografu, Jerneju Jelenu, ki je danes tu med nami. Vsem želim en lep dan in naj nas ideja 8. marca spremlja vsak dan znova in znova in znova. Hvala lepa. Le kaj v tvojih je oči ta plista lik, so tvoje barve srca prelipe za oba. Ne moram stran od oči, preveč boli. Ne moram stran od srca, bojim se, da bi šla. Potem naenkrat se ne najdem, najdem besed. Ko te vidim, da greš mimo mene, a ne morem te objeti. In vedno bolj Gracias.